Smučišče je morda res majhno, a z zmogljivostjo 800 smučarjev na uro zadovolji vsakega smučarja. S tem se rad pohvali tudi vodja obratovanja Jure Lesjak. Najboljše je pripraviti smučišče takrat, ko je, bom rekel, dost velika vlaga, pa če je umetni naravn sneg, je rekel, se da zelo lepo pripraviti progo. Koliko časa pa traja, da bi iz čiste ničle, iz čiste zelene trave naredili progo tole recimo celo z umetnim snegom? Jaz bom rekel tako, za sneževanje je, bom rekel, tam 80 do 100 ur, s tem, da morajo biti res odlični pogoji pod minus 5, tako da se da lepo zasneževati. Pa je to, pa imamo to, bom rekel, celska koča ena progo urejeno. Ja, jaz bom rekel, da tam od 150 do 300 smučarjev imamo dnevno, tako da tudi nočna smuka od 5 do 8 je kar lepo zasedena do 100 smučarjev, tako da se naredi tudi kak za mašek, ampak jaz mislim, da se kar lepo požira. No. Požira. In pri tem sploh še nisva omenila najmlajših sankačev in smučarjev začetnikov, ki jim je namenjen vlečni trak ob vznožju vlečnice. Gospa mladina uživa, vidim vaša, vi pa kontrolorka ali kaj? Točno tako, je treba biti, da nikakaj ne sreča. A, predvsem zaradi varnosti? Zaradi varnosti, ja. Plačati ni treba nič? Zelo minimalno, en evro, oziroma, ja, en evro za trak. En evro stane vožnja, da se potem odsankavaš? Ja, cel dan sanka, res je. Koliko je star sine? 8. 8 let? 8, ja. Daj ga boste pa na smuče? Se tudi smuča, ampak danes da se prišla sankat. Danes smo se tako odločili. Zdaj prijete tudi čisto vsi, cela družina? Tudi kdaj, ja. Tudi. Tudi vi kaj zavijete? Na sankah. Pri snežnih radostih je vedno treba biti vsaj malo previden, a kaj, ko je malčkom od navdušenja, ponavadi prav misel na varnost, zadnja skrb. So pa zato bolj zgovorni kot sicer. Mi dva z Aleksandrom, ko smo šli, smo se prvič spustili, nisem znal zabrenzati, zato sem se pa potem zavil v ograjo. Pa je kaj bolelo? Malo me je v trebuhu zabolelo, ker sem se v palico zabil. To je samo zato, da boš drugič bolj pazil? Ja. Zakaj imaš pa noge, da gre prehitro? Če daš noge, dol ne gre tako hitro. Ja. Pa je tudi lahko ovinkaš. Ovinkaš, ko narediš? Ja. Na sankah? Ja, tako se ovinka, da če želiš zaviti v levo, moraš desno nogo dvigniti in zaviješ v levo, če pa želiš v desno, pa moraš levo nogo dvigniti. Tako, zdaj veste, kako se stvari streže. No, ob strežbi malice sem malo o zgodovini, pa tudi o prihodnosti in namembnosti smučišča Celjska koča spregovoril tudi z direktorjem istoimenskega hotela Gregorjem Bezlajem. Smučišče Celjska koča ima bogato zgodovino in skozi vsa leta se trudimo to le nadaljevati. Če se malenkost osredotočimo ali pa vrnemo nazaj v preteklost, lahko povemo, da je že 28. februarja 1932. leta potekala tekma na Celjski koči. Malenkost novejše zgodovine ali pa če lahko skočimo tudi v današnji čas, pa se lahko pohvalimo, da je na Celjski koči smučal tudi Martin Čater in se še vedno zelo rad vrne na Celjsko kočo in tudi naredi kakšne zavoje, ampak vendar takrat, ko ima le čas. Ampak Martin Čater je eden, ne? Se še kaj svetlika, zdaj naši tekmovalci, gledam, nas prehitevajo Belgici, Angleži, Hrvati tudi brez Kosteličev, nekaj je pošlo pri nas. Ja, seveda, mi se trudimo na Celjski koči, da že od prvih najmanjših smučarjev, ki pridejo iz Celja in iz bližnje okolice, lahko naredijo dejansko prve korake, se navdušijo na tekmovalnost, ali pa na sam trening naprej v smučanju. Zato skrbijo tukaj že dve šole, ki delata dejansko z najmanjšimi. V določenih terminih izvajamo tudi treninge tukaj za te višje kategorije. Moramo se pa pohvaliti, da je Celjska koča tudi ima kategorizacijo za FIS tekmovanja, vendar v kategoriji do 15 let. Je pa trenutno okoli 40 cm pač tehničnega in naravnega snega, vendar brez umetnega zasneževanja pa ne bi šlo več.
No, da ne bo kdo mogoče vendarle preveč omalovaževal vašega smučišča, ne? Smučanje je tak šport, ne, ker, bom rekel, tvegan. Kdaj ste imeli zadnji zlom, zadnjo nesrečo? Ja, zadnjo nesrečo smo imeli med šolo v naravi, kjer nekateri se želijo malenkost pokazati pred kakšnimi sošolci, nekateri imajo malenkost straha. Imajo še kakšen strah, vendar ni bilo, je bilo samo izpah kolena in pa deklica se je kasneje tudi vrnila in dejansko za svojimi vrstniki zaključila šolo v naravi, vendar do konca brez smučanja. Ja, je že tako, da nesreča res nikdar ne počiva, mora pa hočeš nočeš potem počivati tisti, ki se ga nesreča loti. Ampak poleg morebitnega precenjevanja lastnega znanja je treba pri tem vendarle imeti še zvrhano mero smole. In več kot obilo smole je imel prav na dan odhoda v Peking naš že omenjeni olimpijec Martin Čater. Zmagovalec zadnjega smuka za svetovni pokal v legendarnem Val d'Iseru je že postal legenda smučišča Celjska koča. Le kakih 200 metrov od hotela še zdaj domuje njegova mama Ivanka. In na ključe je hotelo, da sem jo obiskal prav na tisti dan, ko je Martin opravil pozitiven test na koronavirus. Niti do gospe Ivanke slaba novica še ni prišla. Ja, smučati začel od enega leta naprej in to tule na naši nivi, doma na nivi. Tam ko je obrek sam, to ga je njegov oče. Ne? Navdušil, ne, zato in od tedi naprej pa je skos na smučkah. Kdaj ga je pa mama potem pustila tjale na tisto, ta veliko progo? Ja, ko je bil star 2 let. Že? Je že tam dol prve korake delo. In ko je bil pa 3 leta star, je pa z vrh Tovsta se pelo. Smuk. Smuk, ker navdušen na smuk, skos. Pa tudi dol v našo dolino, doma. Tak je začel, ne? No, če ste ga že tako od rane mladosti vajeni, da je na dilcah, potem se tudi zdaj preveč ne bojite. Ne, bala se nisem, no bala, se vsak se boji, mama se sploh boji za otroka, ne. Sam nikdar nisem to poštudirala, da bi se mu kaj naredila ali pa kaj, ne, ko je bil tak mali še. Zdaj vam je kaj obljubljal zdaj? O, gre na glavo, gre na glavo, o ja. Usoda se pač z nami rada poigra. Prepričan sem, da se je tudi mama Ivanka prijela za glavo, ko je zvedela, da Martinu ne bo treba na vrtoglavi spust po olimpijski progi, pa čeprav je imela s tem eno skrb manj. Sam sem pa tudi raje poskrbel za bolj optimističen konec reportaže z Celjske koče, tako da sem enega posebnega mladca prihranil za konec. Gospod, vi ste pa ravno kar, bom rekel, odložili delo in verjetno si boste privezali malo dušo tole. Kako je bilo danes, no, smučati? Zelo lepo, sneg lep, malo mehek, ampak drugač pa super. Pa ste veliko krat tule ali ste, bom rekel, domačin ali ste odkot daleč? Domačin iz Celja, 15 minut pogledam skozi okno, lepo vreme, evo me. Čim je solce? Sem na Celjski, ja. Koliko let pa že hodite sem? Ja, praktično v svoje mladosti. Kot pionir sem že hodil peško, še ni bilo žičenc. Ta Celjska koča je nam Celjanom v srcu. No, tudi če rečeva, da ste še danes mladinec, koliko let je to? To je še 28 do 100. Na podlagi. Ja, tako je to tudi pri smučanju, kot se kaže. Prvih 100 let je treba malo paziti, potem pa vse zdrsi kot po maslu.